Danes v Pomurskem dnevniku. Vse za dober piknik. Delo policije v minulem letu. Murska Sobota prostovoljstvo prijazno mesto. Romuna unovčila ponarejen denar. Vreme jutri bo pretežno oblačno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Tukaj je pomlad, čas, ko smo lahko več zunaj in se temperature prave za odlično druženje in kulinarično doživetje v naravi. Na kratko, čas je za dober piknik. Vendar nas kot kupce vedno bolj zanima tudi to, kako je naša hrana pridelana in predelana, kdo in na kakšen način se ukvarja z njo. Pri Perutnini Ptuj so razvili novo piknik linijo brez ejev in aditivov. Prejšnji teden je bil na dvorišču ptujske kleti piknik, druženje po ptujsko. Ljubitelji žara, ki so piknik sezono že pričeli, lahko letos okusijo novost v Sloveniji. To je piknik linija brez ejev in aditivov iz Perutnine Ptuj. Danes je na trgu, sploh v poletnem času, je dejansko ogromno ponudbe piknik izdelkov. Potrošniki so danes že toliko bolj previdni, da tudi pogledajo na deklaracije, malo več preberejo. In ravno to je potrebno zato, da se tudi potem dobro počutimo, ne? Da pač ne gledamo sam na ceno in uživamo vse poprek, ampak da dejansko izberemo neko kvalitetno zadevo. Se pravi, to je zdaj prva in edina linija na trgu, ki nima EO, nima aditivov. Je kar velik dosežek, bom rekla, za ta tip izdelkov. Novo linijo sestavljajo deli piščančega in puranjega mesa iz lastne vzreje in v sodelovanju z 240 rejci iz cele Slovenije. Željno obstojnost pa so dosegli z naravnimi aromami in začimbami. Pri piknik liniji, to, kaj smo naredili, brez EO, brez aditivov, pa nam kdo reče, jo pa se vam bo vse pokvarilo, ne bo se. Zaradi tega smo dodali prave naravne začimbe, te stvari, v bistvu, ki so dejansko niso umetno pridobljene, ampak naravne. In ti lahko z tem izdelek narediš dober, okus je ostal isti, recimo, ne? Ampak smo vseeno odstranili tisti E iz deklaracije, tisti aditiv, ki pa res ni bil nujno potreben. Ne? Udeleženci so torej preizkušali meso Perutnine Ptuj, ki je bilo spečeno na Vebrovih žarih. Slovenci pa prisegamo na žare z ogljem. Ja, največ prodamo seveda žarov na oglje, ker so tudi osnova najcenejši in jih tudi ljudje najbolj poznajo, jih preferirajo. Nekaj je seveda ceremonija za kuri ogen, če imamo čas, če imamo družbo, piknik, potem zakurimo na oglje. Plinski žari so pa namenjeni ljudem, ki nimajo dosti časa, ki želijo v 10 minutah imeti pripravljen žar za pripravo obroka in zato zadnje čase je pomanjkanje časa, ljudje vedno bolj uporabljajo plinske žare, res pa je, da so se plinski žari razvili za svojo tehnologijo do take mere, da so popolnoma enakovredni žarom na oglje, dosegajo tudi izredno visoke temperature in je pravzaprav danes skoraj vseeno, ali pečemo na plin ali na oglje. Piknika se je udeležila tudi Urška Fartel, avtorica priljubljenega bloga 220 stopinj poševno. Povedala nam je, kako pravilno pripraviti meso na žaru. Ko pečemo meso ali karkoli na žaru, probamo peči tako, da ga ne premikamo oziroma ga ne obračamo non-stop, ampak počakamo, da oglje oziroma ogen naredi svoje, damo čas meso, da se zapeče, recimo tako tukaj, da so vidne lepo črtice in da temperatura naredi svoje. Obrnemo običajno 4-5 krat, da se sokovi v meso, ki ga pečemo, enakomerno razporedijo. Kot na vsakem pikniku, tudi na Ptuju ni manjkalo žlahtne kapljice iz ptujske kleti. Policijska uprava Murska Sobota ocenjuje opravljeno delo v minulem letu kot obsežno in zahtevno, a uspešno in učinkovito. Osnovni cilj policistov je bil prebivalcem zagotoviti visoko stopnjo varnosti in krepiti njihovo zaupanje v policijo. Raziskava o ocenah in stališčih prebivalcev Pomurja o delu policije ugotavlja, da je javno mnenje delo pomurske policije pozitivno. O stanju pomurske varnosti, kaznivih dejanjih na področju Pomurja nam bo več povedal direktor policijske uprave Murska Sobota Damir Ivančič. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, povejte mi najprej, kaj je najbolj zaznamovalo delo policistov v minulem letu? Ja, lepo pozdravljen še enkrat. Seveda uvodoma moram najprej omeniti,
da je policijsko delo zelo pestro in nepredvidljivo, da tudi vsako področje dela ima neko določeno težo in specifičnost. Vsekakor pa za leto 2016 moram izpostaviti področje dela po migracijah, tujska problematika, mejna problematika. Glede na dejstvo, da se ta regulirani tok prepovedanega prehoda čez mejo umiril oziroma prekinil, to še ne pomeni, da pomurski policisti iz navedenega področja dela izvajajo mnogo takšnih ali pa drugačnih različnih operativnih nalog. Že verjetno so tudi poslušalci preko medijev ugotovili ali pa zaznali, da varujemo zunanjo šengensko mejo. Na zunanji šengenski meji imamo tudi na področju gibine tehnične ovire, panelno ograjo v dolžini 1200 metrov. V letošnjem letu smo pa začeli tudi izvajati sistematično kontrolo na južni meji, kar vsekakor dodaja neko dodano vrednost ali pa zanimivost našemu delu. Zdaj, za leto 2016 je res tudi za izpostaviti stavko v policiji. Od meseca novembra 2015 pa do junija 2016 je v policijskih vrstah potekala stavka. Žal moram povedati, da v posameznih segmentih ali pa vsebinah je stavka hromila delo policije, daleč pa od tega, da bi pa bila ogrožena varnost ljudi in njihovega premoženja. Slednje je seveda tudi rezultiralo, da se je stanje v policiji bistveno izboljšalo. Danes lahko povem, da je kondicija v policiji mnogo, mnogo drugačna, boljša, pozitivna. Vse na vse zadnje se to tudi pozna po izdobavljeni opremi, vozilih, novi uniformi, tehnični opremi in še bi lahko našteli. Uvodoma ste tudi omenili našo osnovno poslanstvo. Jaz res moram izpostaviti raziskavo o delu policije s strani Pomurk in Pomurcev, ki so nas ocenjevali. Veseli me, da je mnenja o delu policije pozitivno, zato bi že danes izkoristil to priložnost, da bi vse Pomurke in Pomurce tudi v letošnjem letu oziroma začetku naslednjega leta povabil k ponovnemu ocenjevanju našega dela. Vse to je na vse zadnje tudi neki tista dodatna informacija ali pa klic, kjer moramo še narediti več in boljše. Zdaj pa bi vas prosila, da mi na kratko poveste, kakšno je bilo stanje prometne varnosti na področju Pomurja lani? Ja, žal moram tako povedati, da ravno tudi jaz osebno, pa tudi vsi mi zaposleni na policijski upravi ne moremo biti zadovoljni, ker vsaka žrtev v prometu je odveč. Žal moram povedati, da smo v lanskem letu imeli 7 prometnih nesreč s smrtnim izidom. Dejstvo je tudi, da je bilo nekaj več primerov skupnih prometnih nesreč, tudi več telesno poškodovanih. Edino, kar je dobro v tej vsebini, je to, da je bilo manj prometnih nesreč z hudimi telesnimi poškodbami. Zdaj, tisti glavni vzroki, primarni, sekundarni, vseeno še moram opozoriti, da ta primarni vzrok, hitrost, neprilagojena hitrost, stran vožnje, izsiljevanje prednosti, da so kar tisti vzrok, ki nekako največ je povzročitelj, seveda pa ne morem tudi mimo dejstva tega sekundarnega vzroka alkohol. Moram povedati, da pomurska regija ravno v tem segmentu nekako negativno izstopa na območju celotne države, tako da je tako pri nas oziroma za vse nas to kar velik zalogaj in izziv, da bo temu stanju bistveno drugače, kot je danes. Kakšni pa so podatki za kazniva dejanja na področju Pomurja, katerih je bilo največ? Osebno ocenjujem, ali pa lahko tako povem, da v petletnem povprečju obravnavanih kaznivih dejanj imamo v letu 2016 najmanjšo število zaznanih oziroma eventiranih kaznivih dejanj. Osebno ocenjujem, da je to v redu, dobro. Zdaj, kaj so razlogi v tem? Nekaj je v drugačnem evidentiranju kaznivih dejanj, nekaj je pa tudi na splošno, da je bilo nekaterih kaznivih dejanj bistveno manj kot pretekla leta. Govorimo o kršitvi temeljnih pravic delavcev in neplačevanje preživnine. Razveseljivo je tudi to, ali pa dobro je tudi to, da imamo v državnem merilu najvišji odstotek preiskavnosti kaznivih dejanj, kar vsekakor potem daje neko tisto pozitivno motivacijo za naprej, da smo pri svojem delu uspešni. Od vsebinskih poglavij
še vedno izstopajo premoženski delikti, govorim o tatvinah, vlomih, ropih, o poškodovanjih tujih stvareh. Žal moram spet v tem sklopu izpostaviti področja dela ali pa kazniva dejanja in prekrške z elementi nasilje. Tudi v tem pogledu nekako izstopamo v slovenskem merilu. Žal moram izpostaviti, da imamo vse več primerov nasilja v družini, tudi prekrško, kot tudi kaznivi dejanj, da imamo vse več primerov ogrožanj in to je potem tista neka dodatna negativna vsebina, ki nekako potem daje negativni prizvok na stanje v Pomurju. Že pred časom ali pa tudi pred dnevi se je veliko govorilo tudi o kibernetski kriminaliteti. Moram povedati, da kibernetska kriminaliteta z pospešenimi koraki tudi v bistvu prihaja ali pa se razvija v Pomurju. Imamo v zadnjem času kar nekaj primerov, ki zahtevajo res zahtevno in kompleksno delo policistov, da navedena kazniva dejanja preiščemo. Kar se pa tiče kaznive dejanj gospodarske kriminalitete, moram izpostaviti, da na slovensko poporečje na 1000 poslovnih subjektov smo v slovenskem vrhu, kar se tiče evidentiranih primerov gospodarskih kaznivih dejanj. Govorimo o goljofijah, poslovnih goljofijah, o poneverbi, zlorabi položaja, seveda pa v ta kontekst lahko tudi prištejemo korupcijska kazniva dejanja in v lanskem letu, v letu 2016, so pomurski kriminalisti obravnavali 4 primere korupcijskih kaznivih dejanj in so zoper storilce podali tudi kazenske ovadbe. Mislim, da so povedala vse. Zahvaljujem se vam za obisk in naprej še uspešno delo. Najlepše hvala. Na slovesnem dnevu prostovoljstva 2017 v gradu Negova je slovenska filantropija minuli četrtek podelila nazive in priznanja za odlično prostovoljsko delo na različnih področjih. Prostovoljstvo se vedno dogaja v skupnosti. Ponekod je odvisno od posameznikov, pripravljenih priskočiti na pomoč v stiski ali se odzvati na novo potrebo v okolju. Drugod pa je visoka stopnja solidarnosti in sodelovanje v skupnosti posledica načrtnega delovanja občinskih uprav. Slovenska filantropija zato spodbuja razvoj prostovoljstva v občinah z natečajem Prostovoljstvu prijazno mesto. Nekatere občine, ki so naziv prejele že v prejšnjih letih, so ga tokrat potrdile, nekatere pa so ga letos pridobile prvič, so zapisali pri slovenski filantropiji. Slovenska filantropija z nazivom Prostovoljstvo prijazno mesto izpostavlja tiste občine, ki prepoznajo pomen prostovoljskega dela občanov. Cenijo njihovo delo, podpirajo prostovoljske organizacije in namenijo del občinskih sredstev za razvoj prostovoljstva v svoji občini. Mestna občina Murska Sobota nosi naziv od leta 2014. V letošnjem letu je soboška občina naziv potrdila in sicer za stalno spodbujanje prostovoljskih programov in vsako leto večji poudarek kakovostnemu izvajanju prostovoljstva za podeljevanje priznanja naj prostovoljec, naj društvo in naj dogodek ter za stalno podporo medgeneracijskemu prostovoljstvu. Policisti policijske uprave Murska Sobota so minuli četrtek v naselju Bratonci prijeli 2 tujca, ki sta po onovčitvi ponarejenega denarja v trgovini v Beltincih z kraja pobegnila. 2 tujca, neuradno gre za državljana Romunije, sta bila po obravnavi pred preiskovalnem sodniku zaradi ponarejenega denarja priprta za 15 dni. Z policijske uprave Murska Sobota so sporočili, da gre za 2 tujca, stara 40 in 28 let, ki sta skušala pretekli četrtek v Beltincih unovčiti ponarejen denar. Najprej sta v trgovini okoli 11. ure unovčila 2 ponarejena bankovca v vrednosti 50 evrov, nato pa še približno uro pozneje v drugi trgovini unovčila bankovca za 150 evrov. Prodajalka v drugi trgovini je preverila prisnost bankovca, kar je oba pognalo v beg, a so ju policisti izsledili in ju prijeli v Bratoncih. V soboto sta bila prepeljana pred preiskovalnega sodnika, ki je zanju odredil pripor. Oba sta bila v Sloveniji namreč že obravnavana zaradi kaznivih dejanj, eden zaradi ropa, drugi zaradi goljufije. Na spletnem mediju sobotainfo.com si oglejte, kako je iz zraka videti, ko ulice preplavijo množice tekačev. Nas pa čakajo kratke novice.
Jutri bo pretežno oblačno, več v vremenu pa v nadaljevanju. Danes smo imeli sončen dan. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 21, v Murski Soboti, Lendavi in Radencih pa 23 stopinj Celzija. Jutri bo sprva deloma sončno, sredi dneva in popoldne pa spremenljivo do pretežno oblačno s plohami in nevihtami. Ponekod bo zapihal severozahodni veter. Jutranje temperature v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale okrog 14 stopinj. Najviše dnevne se bodo povzpele do 24. V četrtek bo v vzhodni polovici Slovenije zmerno do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, drugod bo delno jasno. Pihal bo severni do severovzhodni veter. Temperature v naših krajih bodo zjutraj okrog 10 stopinj, dnevne pa se bodo povzpele do 20. To je bilo za danes. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.tvideja.si. V naši družbi ostanite še naprej. Lep preostanek dneva.